in dobrodošli nazaj v mojem kotičku. Utrujena sem, ker sem zdaj eno uro porabila, več kot eno uro. Sam zato, da sem vzpostavila vse, kamero, upam, da snema, upam, da je fokus, upam, da je zvok, upam, da pač, ker sem utrujena od tega. Ampak se bo, se bo. Zdaj sem prvič sama se postavila, tako da upam, da bo. Kar ponovati mi je fant pomagal in je super, da mi pomaga, sam pač rada bi bila samostojna, rada bi vse sama zrihtala in ok, nima veze, preveč informacij, preveč stran od teme tega videa, ki je tako skrbim za svoje lase. Malo bom najprej povedala o tem, o mojih laseh na splošno, kakšni so, pol kako pač nekako skrbim za to, da so čim lepši, kakor so lahko. Pa vse, kako se umivam, s čim se umivam izdelki, pa tako naprej. Moje lase. Moje lase so zelo tanki, zelo lomljivi. Ne, da so toliko redki, ampak so toliko tanki. In ker so toliko tanki, v bistvu zgleda, kot da imam tri lase. Čeprav zdaj mogoče ne več toliko, ampak včasih vem, sem si navijala, sem si delala kitke, sem zato, da je malo volumna. Vse tiste, ki gledate in ki ste z istimi problemi, a ne? Pa lak, pa ne vem kaj, pa za volumen, pa ne vem kjer izdelki, pač nič ne pomaga. In res je tako, pa še zelo imam ravne, a ne? Jaz imam zelo ravne in vedno sem si želela, da bi bila ravno, malo valovita, malo kodraste za to, da bi vsaj nekaj izgledala, da bi bil vsaj en volumen, a ne? Veste, kako je to, a ne? Se to je tako, kot pri vsakih stvarih, pač. Vedno hočemo tist, kar nimamo, a ne? Se pravi, pač ženske, ki imamo ravne, si želimo, da bi bile malo kodraste in obratno, ne. Skratka, nikoli nismo zadovoljne, kaj je, pač to je. To je poanta, ženske nikoli nismo zadovoljne. Skratka, ja, lomljive, tanke lase, barva je neka taka mišje, rjava. Zdaj imam, tekom letu se mi mačkam spremenile, no, se mi je barva malo spremenila, ampak, ko sem bila mlajša, sem imela neko tako mišjo, ne vem, kaj ima nas pepelna to barvo, no, pepelna to rjavo in ful ni bilo všeč in potem sem se barvala vse živo, od črne, rdeče, živo rdeče, črnejše rdeče, vijolične, blond celo na eni točki, tako ni, da ni te moje boge lase take. So preživele res vsega hudega, tako da je še dobro, da imam sploh kaj na glavno. Pol sem nekako se tekom leta, ne, naučila oziroma dojela, da kaj je najboljša barva za mene, moja naravna barva pač, a ne, nič drugega, tako da zdaj že v bistvu se ne barvam. Jaz bi rekla, vsaj 3 leta ne. Zdaj polet mi mačkan sonce posvetli, tlele spredi sem ugotovila, da mi je letos 2 pramena spredi pač malo posvetlil. To je to, kar se tiče mojih las. Pač, jaz sem imela zelo obdobja, ne. Paž, nastopničke, frufru. Zdaj imam dosti v bistvu dolgočasno frizuro, daljše lase pa nič kaj posebenega, ne. Ampak, kar nekako sem zdaj v zadnjem času ugotovila, da mi to pač najbolj odgovarja. In da bi si želela v bistvu imeti daljše lase, ne vem koliko daljše od tega, ker pač bom videla, ne, kako mi bojo sploh dopuščale, kako bojo zrasle, ampak se ne strižem. To je tako zdaj, itak, če bo kakšna frizerka gledala, se bo sam križala. Tako da oprost, oprost za to. Ampak dejansko pač, ok, cel video si bom po laseh šarila in si grem že zdaj na živce. V glavnem. Nisem bila pri frizerju že lep čas, vlagam v to, da jih vzdržujem kolikor se da lepe, zdrave. Kar se tiče striženja, pač malo konice sama postrižem, čist res špičke, kolikor jih najdem, če jih vidim, da so, pač jih postrižem. Drugače pa se mi zdi, da glede na to, koliko časa me že ni bilo pri frizerju, so dosti lepe. No, ker jaz sem imela to, kar imam zdaj, je čudež, čudež, čudež narave. Ne narave, ampak čudež. Ker jaz sem imela vedno
tako slabe, da se je tako uničene, itak se je vsega barvanja in vsega, ne. Lomljive, razcepljene, jaz sem imela take, jaz sem imela daljše lase in tok razcepljenih konic, za čist brez veze, ne, in pač ja. Bili mladi in neumni. Kateri koraki so, ki jih naredim za to, da jih vzdržujem čim lepše in zdrave, ne. To pomeni, da preprečujem cepljenje, da preprečujem preventivno, ne, delam za to, da ne rabim strižiti, da pač izpuščam dolge. Prvi korak, gumice, a ne, pač gumice, spiralne, te, ki so definitivno, sem opazila razliko, no, so definitivno bolj za lase, kot pa une, sploh ne une gumijaste, tisti je katastrofa, une tanke, a ne, ali pa kakšne druge pač. Te se mi zdijo najbolj, te ali pa to, a ne, ker so zelo mehke, niso zelo močne, tako da bi ti ful stisnala, ne, pa da bi se ti tista črta poznala, še vedno se mi ti ta najbolj izbirano. To in trudim se, res se trudim, zelo, zelo močno, da imam čim manj lase v čopu, zato ker poleti pač mi je bilo težko, ker je taka vročina in mi gre na živice, meni gre že zdaj, mi gre na živice, ker imam sproščene, se dam takoj v čop, a ne. Pol se mi hiter začne poznati, jaz imam toliko tanke lase in občutljive, da meni se takuje, ne, pač jaz jih ne barvam, jih ne likam, jih ne fenam, jaz jih naravno sušim, ne, pač na zraku, vedno, poleti, po zimi, ampak če nosim recimo par dni zaporedoma čop, ne, gor, čez cel dan, jaz sem imela takoj tukaj linijo, ne, pač takoj se mi bolj zlomil. Zadnje čase veliko več nosim kite, ker je tudi kitke pa je, a ne, da pač najmanj poškodujejo, da če hočeš imeti lase odmaknjene z obraza, a ne, da se ne gre na živce, si narediš kito. Potem pa imam v bistvu, nimam glavnika, imam krtačo in imam pač z lesenimi temi ščetinami, ker pa je, to je čisto, to je znanje, ker sem ga jaz vzela iz YouTube-a. Tako da, vzela iz YouTube-a in ga dajem nazaj v YouTube, pač vse te stvari, a ne, nisem noben ekspert, nisem frizer, nisem nič, a ne, tako, ampak pač to so stvari, ki sem jih pobrala, sam pa ker se jih nekako držim in vidim, da pomagajo, tako da zakaj bi spreminjala. Ful je fajno, tudi ko se počešiš, se prav čuti, da je v bistvu, da je dost nežna, no, in tudi tako, in tudi ko se češam, a ne, je fino, da pač, fino je, da se ne češeš res od vzgori dol, a ne, ampak da začneš spodaj pri konicah, v izbi in pol postopoma gor, a ne. Tako, kot sem že prej omenila, a ne, na vsake toliko si vzamem čas in mene to ful sprošča. A še kjero to ful sprošča? A sem jaz edini frik? Pač, to, da vzamem škarice, pač te škarice so, mislim, da tudi iz nekaj iz DM-a ali iz kje, ker so kakor za lase mišljene, no, ker so pač malo bolj ostre, tako da ne si striž las z nekimi navadnimi škarjami, ki jih imaš za doma, za papir, kar kol, ker si boš še večjo škodo lahko naredila, ne, s tem. Poudarjam, jaz nisem strokovnjak, to so sem stvari, ki sem jih zvedla od drugih ljudi, tako da vsaka po svoji odgovornosti, a ne. Pač vzamem na vsake toliko kakšen pramen, pogledam, najdem kakšno razcepljeno, strižem, in ok, zdaj bom ful najdla in zdaj bom hotla to začeti. Ok, nima veze. Strižem in pač me je to ful sprošča, to mi je tako, sploh ne vem, kaj je na tem, ampak je to striženje in to, no, kaj najdeš in, oh, kako je ta razcepljena in striženje. Ok, jaz sem ful čudak. V glavnem, to poskušam tudi zdaj več spati s kitko, se pravi tudi po noča, ne, ko se ti ležiš, pa se obračaš v postli, pa ležiš na laseh, pa se lase drgnejo ob ta grobo bombaž, a ne, poškoduješ lase, a ne, tako da je fajn jih imeti nekako zaščitene. Zdaj ne narediš nič dobrega, če spiš v čopu, a ne, ker pač to je spet isto linija, ampak če imaš kitko, to ne bi bilo najmanj škodljivo, no. Kako si jih jaz umivam, oziroma kaj je tisti ekstra korak, ki ga naredim pred umivanjem, se pravi olja, a ne. Olja zmešam v bistvu pred umivanjem, zdaj jaz načeloma si umivam lase enkrat na teden,
trudim se, da zdržim en teden in le ko zdržiš, dlje pač boš imela ne masne. Ne. Na začetku je težko, ker če si navajena se jih umivati na en dan ali pa na dva dni, pač verjamem, je težko, ker če se ti hitro mastijo, ne, kako boš držala z masnimi, da si moraš v službo, moraš pač ven med folka. Ne. Ampak se je ful poznano, pač par mesecev traja, ne tri mesece, recimo, da se res, da se lase navadijo, da sišče, ampak vsakič en dan mogoče suh šampon recimo pomaga, od Batist so mi najbolj tako, kako sem jih sprobala. Čez nekaj časa se pol lase navadijo, nimaš takoj masnih, tako da jaz sem se jih tako nekako navadila, prav enkrat na teden, večinoma za vikend, večinoma v nedeljo, da si v bistvu v soboto zvečer naredim masko iz olj, a ne, iz različnih olj. In sicer od malince, to ricinusovo olje, ki naj bi tudi stimulira rast, tudi za obrvi, za trepalnice, za goste lase proti prhljaju, za zmehčanje kože na podplatih. Ha, zanimiv. To je zelo naravno, bla, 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 brez parabenov, brez parfumov, brez barvil. To, zapravo zmešam tega, potem vzamem mačken arganovega olja, ful diši, to mi je nenormalno. Diši ta olje od Afrodite, pač se je itak je več znamka, ne, čisto sen. Tega ene tri šprice, a ne, tega ene, ne vem, pol male žličke čajne. Pol je ful fajn kokosovo olje, jaz imam pač od Nature Active. In ta je pač v trdi obliki, ne tako v hladilniku, ampak ga da malo prej ven, se malo stopi ali pa ga malo zvilco pač pol po. Poteptam to recimo eno čajno žličko, pa eno čajno žličko olivenega olja, kaj ne bi tudi bil fajna ne, za lase. Tako da, zdaj itak včasih se mi ne da ne komplicirati pa tega pa onga, pa si dam samo olivenega pa sam kokosovega, pozmešam. In je tako tekoča, ne, pol, in pol si v bistvu vse to nekako masiram noter v lasišče. V lasišče najprej zmasiram, nekaj čas mi ful paše, že to, že samo to, da masiraš, ful paše. In pol v bistvu še po celem lasu, ne? Po konicah, po celem, tako da. In ko imam v bistvu vse lase, lasišče, vse oljnato, si nekako tako v figico zvijem in si dam pač narahlo tole gor, da mi drži, tole gumico. In to pustim večeroma čez noč. Včasih tudi pustim čez dan, recimo v soboto čez dan za par ur pa si pol umijem. Ampak fajn je vsaj enkrat na teden, da si narediš to čez noč. O moj bog, po mojem se potem mislene, pa ta dela res, na koliko ima ona časa v lahko, da se gre tok, da gre vsake detajle. Pač, lej, to je nekaj, kar ti narediš zase, to je tist trenutek zate, ki ga imaš zase, ki nekaj daš na sebe, ki nekaj vložiš v sebe in ki se malo sproščaš, pač to so te trenutki, lej, večim že sem, kaj se kdo misli, pač to je ta moja rutina in meni je fajn in jaz uživam v njej in to je to. Ne bom se sploh opravičevala. V glavnem, naslednji dan, ne? Napaka, ki sem jo naredila, ne? Prvič, ko sem si naredila to oljno masko čez noč, sem naslednji dan pač se šla sam spirat, a ne, šamponom in pač balzam, ne, si pol dala gor, normalno sprala in seveda, pol, ko sem se lase posušile, je bilo to vse skupaj še zmeri ful masno, ker ti prepojiš lase s tem, a ne. No, in pol sem malo googljala, malo gledala, kaj bi mi pomagali in sem pač našla rešitev, ne, da jajca, ne, jajca, pač to olje posrkajo ven iz lasa, ne, tako da pol zdaj kaj počnem, ne, pač to je ta nagravžen del, ki se mi tudi vedno fun smeji, a ne, in pač hesa in mislim, on me hesa že sam, zato, ker si na oljem lase, pred njim grem spati, in sem dam vrečko na glavo, zato da mi drži notar čez noč. Moj bog. Zdaj, ker to na glas razlagam, je tako, kaj delam v lajfu.
Skratka, jajca, jih ene tri zmešam v posodi in si pol to vse natrem v to olje, ne, prav. Si dam lase naprej in noter posodo, ne, po celi dolžini, gor po vrhu posodo, ne, da se trem in to si spet zbijem na vrh glave in pustim ene 15 minut. Pol pa grem lepo na moj šampon. In zdaj že ful dolg, ampak res, res dolg, uporabljam enega in istega od OGX in naj bi bil brez sulfatov, da je to kao ful pravljeno, da je škodljivo za lase, jaz ne vem, kaj je, kaj ni, ampak meni je pač fajn, jaz sem se ga navadila in mi odgovarja to, pač se pravi, itak šamponiram, sperem in potem dvakrat, se pravi v dveh rundah, samo nekje polovice las, dol do konica, ne, balzam, ki je tudi od OGX-a, tukaj kokosova voda, ne vem. Ful diši tudi. In to in pač utrem na konice in pustim ene 5 minut, sperem. Prej sem pozabila poudariti, ko sperem jajce, a ne, dol, obvezno z mrzlo vodo. Obvezno z mrzlo vodo. Sicer si lahko še pol cel teden z jajcem v glavi, a ne, ker zakrkne na laseh. V glavnem in isto to balzam sperem z mrzlo vodo. To naredim v dveh rundah. Dam na konice, potem 5 minut, sperem z mrzlo vodo. Spet dam na konice, 5 minut z mrzlo vodo. Pol si tak sperem normalno lase, vse to delam z mrzlo vodo, ker pač tudi vroča voda ne bi bila zelo fajn za lase, a ne. Potem pa si obrišem, ne z brisačo, ampak z bombažno majico, a ne. Prav bombažna majčka, ker ne bi bila tudi malo manj agresivna. Pustim, da se mi posuši, če, ko se mi nekje do ene polovice posušijo, ne fenam, tako kot sem že prej rekla, pustim par zraku, da se mi posušijo. Pol pa v bistvu, ko so nekje do polovice posušeni, grem s tole zadevo, ki je drugač kar draga, ampak je pa ful fajn, ne vem, a mi kaj pomaga, ampak sem se tukaj navadila uporabljati. To je v bistvu kar neka, nek tretma za lase, za popranju, lahko na vlažne, lahko na suhe lase daš, se pravi, popravlja suhe in poškodovane lase, za sijaj, zaščiti pred vročino, za gladke lase, za lažje v bistvu likanje, za lažje razčesovanje, v glavnem proti razcepljenim konicam, vse živo, no, in ful diši. Skratka, to je v bistvu sprejček in si ga pol pošpricam po načeloma od neke polovice dol, a ne, po konicah predvsem. To je v bistvu zadnji korak, no. Tako da, koliko mi je smešno, zdaj, ko to se razlagam tako na glas, koliko enih stvari jaz v bistvu dajem v svoje lase. Ampak ja, pač, eni imajo ful naravno lepe lase in rastejo in se ne cepijo in so močni. Jaz pač nimam, a ne. Jaz imam pač uboge, tanke, zlomljive in če pač, če ne bi dajala truda v to, pač, mislim, ja, bi imela pač kratke lase, ker bi se mogla skozi strišt, a ne. Ampak mi, ne vem, nekako mi je zdaj samo enem že dolgo, enem takom obdobju, ki mi odgovarja, da imam daljše, no. Hvala vsem, ki ste pogledali do konca, ker to je, se mi zdi, da sem ful dolgo govorila o laseh. Hvala, ker ste bili z mano v mojem kotičku. Vsem lejte, pa se vidimo naslednjič.